sem Miha in se nahajam na čudovitem Krasu, komaj meter pod vrhom mojega dobrega prijatelja Darka. Zdrav, dobrodošli v Žar legendah. Danes bomo odgovorili na par hudih žar vprašanj. Recimo, kako pravilno pripraviti meso za čevapčiče ali pleskavice in tistega za burgerje? In kako se naredi kraški šiščevap? In kaj to pravzaprav sploh je? Odgovorili bomo pa tudi na največjo ljubljansko uganko, kako se pravilno reče, štanjel ali štanjel? Štanjel. Kaj? Evo, rešeno. In z malo truda lahko dobite čisto nov Weber žar. Ja, vse to in še mnogo več. Kaj mnogo več? Kaj ni to dovolj? Kaj bi ti rad? Dobar. Vse to. Kot ste najbrž nekateri že ugotovili, se nahajamo v čudovitem štanjelu, biseru Krasa. Čudoviti pogledi, enkratna narava. No, pa Darko. Ne se zdi, da bi mogel zakonom prepovedati to grde ljudi v to lepem okolju. Kdo je grd? Ne, pomer se, ne govorim o tebi, govorim o sebi. Ti si enkraten, ti imaš popolno geometrijsko telo. Če bi tep na glavo kontinente tetoviral, bi te lahko za globus uporabljal. Ampak kljub temu, da si ti to klep, moraš pa priznati, da je štanjel še lepši. A ti veš, da je bil ta hrib poseljen že v prazgodovini? Ja, vidim, da še zdaj neki mali primati tukaj okoli hodijo. Povedal ti bom sam to. To je pravo čudo. Tukaj imaš vse. Imaš stalno zbirko Lojzeta Spacala, imaš nenobnovljen Ferrarijev vrt, vse več mladih ljudi se preseljuje. E, samo, če se boš ti tak dr, se bojo tudi ocelili. Saj še to ti bom povedal. Če še niste bili tukaj, prite, ne bom vam žal. To je po mojem mnenju najlepša slovenska lokacija. Enkratni razgledi, čudovita narava, vikendi Ljubljančanov, da v hrani pa pijači sploh ne govorim. Vse je vrhunsko. Povej, Darko, imam prav ali nimam? Težko, ampak tukaj se moram z Mihom strinjati. Narava je vse posod. Miha ima celo na klobuku. A vidiš, kaj nimaš pojma o šegah in navadah. To je tradicionalen kraški klobuk, folklora. Domačini so mi povedali. A ja? Kaj misliš, da te niste v domačini malo pššššššt? Ker zdaj hojiš tukaj kot neki mali hipi kavboj. Pa ne, dobro, ne, se si lep. Dej, se tudi nisi slab. Dobar, kvas, da se vas sam hvala, ova tudi kaj naredila. Gremo za kurt, gremo delat? Ja, gremo. V vsaki epizodi Žar legend vama bomo z Mihom pokazala saj en trik ali tehniko, kaj se tiče žara. No, danes smo en trik že videli, namreč kako je Darko prišel na tale hrib visok 363 metrov. Ljudje je to mogli videti. To je tako, ka bi šlepa rinu na kredarco. Res, ne moreš verjeti. No, kar se tiče pa teh žar trikov, vam moram povedati, da me ljudje neprestano kličejo, pa me sprašujejo, Miha, dej nam prosim povej, a se mlet meso za žar soli prej, ali pol, ali vmes. A veš, tako, kličejo me. Kličejo te? Ja. Resno? Kdo te kliče? Ja, ljudje, ogromno njih. In kaj jim rečeš? Ja, da nimam pojma, da nisem kuhar, da jaz tega ne vem. Ampak da pa poznam enega res dobrega kuharja, pa da lahko njega vprašam. Torej, Darko, kdaj solimo mlet meso za žar? Tak bom rekel. Odvisno. Wow, the best. Hvala, stari. Res si nam pomagal, res. Odvisno je, kaj se odločiš, da boš pripravil iz mletega mesa na žaru. Če se odločiš, da boš pripravilo pleskavico oziroma čevap, meso posoliš, ga fino pregneteš, tak dobiš meso bolj prožno in bolj gumjasto. Aha, to je tako, kar rečejo v Bosni, da se mora ta pravi čevap odbiti od mize. Tako je. Če pa se odločiš, da boš pripravilo burgerje, pa meso soliš tik preden ga daš na žar, tako bo meso sočno in krhko. Aha. Ker pa nama ne gre verjetno besedo, sva midva pripravila en skor znanstveni poskus. Namreč, vzela sva isto mleto meso, ampak sva enega prej posolila pa pregnetla, druga pa posolila tik preden sva ga dala pečti. Oba kosa mesa sva konkretno zapekla. Ja, in prerezala na pol. Če pripravljate meso za čevapčiče ali pa pleskavico, ga posolite in fejst pregnetete z rokami in takšno meso bo na koncu prožno in gumjasto. Če pa ste se odločili za burger, pa mesa ne gnetete, solite ga pred peko, tako da bo meso ostalo krhko in sočno. Tako, če prej niste vedeli, zdaj veste. Zdaj, ko poznamo teorijo okoli mletega mesa, lahko gremo na današnji recept. Recept? A to pa še ni bil recept? Kaj se pa jaz s tem bašem? Ja, ker nimaš mere. Jaz, da nima mere. E, a lahko malo tega sroga mesa, če ga nov šabobci, ga je skoraj na plesko dal. Ker Mihi še očitno ni dovolj mletega mesa in ker smo na Krasu, smo se danes odločili za eno tako fino kraško poslastico. To je kraški šiščevap. Kraški šiščevap? A ni to malo dolg ime? A ne bilo boljš, če bi bil krašiščevap ali pa čevapšiš?
A veš, tako da je prav neka stvar, ki je ištanjala, avtohtono. Lahko bi imel serijo stvari, ki bi jih kazal tujcem, pa turistom. Recimo, če pes, ki bi bil stuki, bi bil koker štanjel, a veš. Ali pa novoletna jelka ištanjala bi bila štanjelka, a veš. Ali pa srnak. Posebna sorta srnaka, ki pije samo teran, bi bil štanjelen. A veš, tak bi bil brez drugov, zaradi tega, ki je hod v krog, pa se skozi zabiva v ena drevesa. Ali pa kiosk. Na vrh hriba kiosk bi se imenoval Štanjt. A razumeš, Darko? Darko, razumeš, ali poslušaš? V meso damo malo popra, malo tolčene paprike in eno vejico kraškega šetraja. A, kraški šetraj, ja, to pa poznam. To je zelo dober za prebavo. Pa antioksidant je, pa antiseptik, a ja. Pa ful dober za... Za desno roko? Ne, za... za grlo, za mežikanje? Ne, za... Kada ti v glavi piska? Ma ne, afrodizijak je... A de, stari, ti mene malo... A me? V meso dodamo še žlico soli in dobro pregnetemo. Aha, torej prej dodamo sol in pregnetemo. Torej bomo delali ta gumjasto varianto našega mletega mesa. A vidiš, pa praviš, da te nikoli ne poslušam. Bravo, Miha. A? Skaj rekel? Meso pustimo počivati v hladilniku 12 ur. 12, a? Ja. Okej, okay, klačva. A gre pogledat malo klele v krog, kva imajo tekočega po kleteh. Samo šti paziti, koliko boš pil, veš, takole v krogu kasi, če se mi skoteliš klede dol po hribu, te do sežane namojil. Po 12 urah vzamemo maso iz hladilnika. Kaj? A to si ti... To si imel že... Zdaj si mi pa čist iluzijo TV kuhanja uničil. Jaz sem pa skos mislil, da Jamie Oliver 3 ure pred šporhedom sedi pa gleda, kako se pečenka peče. Jamie ima cajt. Na kraškem zašinku popražimo šalotko. Kraški zašink, a? Ti si se pa res lotil tole lokalno. A už dal še malo terana noter, a? A už čez zimo na buri pustu. Na koncu dodamo še ovči sir in vse skupaj pregnetemo ter pustimo za 12 ur v hladilniku. 12 ur? Še? Čak, dobro, vedel sem, da od kom, ampak to sploh ni slow food, to je no food. Grem jaz raje malo klele pogledat, če imam kakšenega pršuta v jagu, a? Saj mislim, da je to obvezna oprema na podstrehah. Lega, spet, pa odkje ti to ven? Lej, spet je naredil. Ej, pa skje si ti ta pult dubu, iz Narnije ali kaj? A ima še kaj drugega spravljenega dol? A ti slučajno spiš tukaj od spodi, ker to bi pojasnil velik stvari. Odležano meso oblikujemo po nabodalu ko malo večji čevapčič, oziroma šiš čevap. Večji čevapčič? Končno ta recept dobiva nek smisel. To mi deli. Žar se grejemo približno na 180 stopinj Celzija in šiš čevap pečemo 8 do 10 minut. Po 24 urah uležavanja mesa vam bo 8 minut minil takole. Naša šiščevapna bodala so končana. Zdravem se pa ekstremno prileže sveže pečena lepinja in sveža grška solata. Ali pa solata štanjel. Sestavine so iste, sem da smo mi se narobutali v dutolah. Dobar tek. Jaz sem
imam v življenju srečo, da imam tazga prijatelja, kot je Darko, ki pripravo več urenega recepta lahko skrajša na vsega par minut. Vi pa imate zihar srečo in imate nekje bliz doma za vogalom en Lidl. Tako da, če nimate glih 123 ur časa za pripravo najinga šiš recepta, potem pejte v Lidl, vzamte ene čevape, jih vršte na plato, brez čakanja in evo. O, hvala. Pa pa še najin kraški šiš čevap narete. Volk sit, koza pečena. Tako kot Darko, ki gre zvečer iz uštarije, je tudi sreča opoteča. Ampak za našo nagradno igro ne rabite prav veliko sreče. Dovolj je samo natančnosti pa pameti. Če pravilno odgovorite v komentarje spodaj in vas izžrebamo, lahko dobite čisto nov Weber žar za ston. Nov Weber žar? Torej, nagradno vprašanje je, kolikokrat je Miha, ne jaz, rekel besedo štanjel. Odgovori v komentarje spodaj. Kjero besedo? Štanjel? Ja. A ta tudi šteje? Ja, ta šteje, Miha. A vnaprej pa tudi šteje? Ja, Miha, vnaprej tudi šteje. Ampak, ko sem pa rekel štanjelka, ta pa ne šteje? Ne, Miha, ne šteje. Okej, vse počas si bom zapomnil, ampak mislim, to je kar težko. Vse prelahko pa ne sme biti. Ipak dobite nov žar, novega Webra, celega, a ne? Se pravi, kolikokrat je Miha, ne jaz, rekel besedo štanjel v odgovore spodaj. No, se zdaj počas mi bo pa jasen. A mi lahko še enkrat razložiš, prosim? Na tole bi se človek lahko navadil. Kozarček vinčka, kraški šiš čevap, pa čudovit razgled. Komod bi klele do jutra potegnil. So, Miha, ti veš, da še moreš žar ščistiti, pa vse to ostalo. Na izi, Darči, se veš, kaj je prav štr slovenski rek. Kozarček na dan, od žene odgovorno stran. Veš, kaj pravi še starejši? Kdor v kuhni ne nuca, ta žar rešetko puca. Dobro, Darči, sam, veš, kaj se meni zdi, da se mi dva nisva najbolj zmenila, ne? Okej, se ti vse stvari kupaš, pa prepelaš, pa gor prineseš, pa zrihtaš, pa prepravaš, pa skuhaš. Ampak, spucat moram pa vse jaz. A se ti zdi to fair? Ne popravic mi povej, a se ti zdi to fair? A se ti zdi fair? A je to pošteno, Darko?